Zagotovo ste slišali za srčno zgodbo odgovornosti, za zgodbo Jezeršek 360. Naše primarno prizadevanje je, da slovenskemu mesu vrnemo spoštovanje. Tudi v teh turbulentnih časih, oziroma prav sedaj. Če boste podprli naše zgodbe, boste podprli krog odgovornosti, ki vodi vse od Luč v Savinjski dolini, do kmetije Toplak na Štajerskem, kjer skrbijo za rejo in ustrezen zakol, do naše hiše, kjer poskrbimo za zorjenje tega mesa. V spletni trgovini Jezeršek e-catering vam bomo mi pripravili sestavine za jed, ki je vsem poznana, predvsem pa je praznična. Ta jed, oziroma bolje rečeno paket slastne odgovornosti, bo imel poleg našega tudi vaš podpis. Tako bomo lahko skupaj omogočili, da se bodo lahko rojevale nove zgodbe odgovornosti, ki usrečujejo prav vse v tem krogu. Pridelovalce, predelovalce in ne nazadnje vas, dragi gurmani. Ste za to, da skupaj ustvarimo ikonično praznično jed, in to je tatarski biftek.